V ponedeljek 3. aprila so v Hramšah pripravili velik sprejem za njihovega domačina in skakalca Timija Zajca, ki je v Planici več kot odlično in sicer z zmago zaključil letošnjo sezono. Z dvema zlatima in eno bronasto kolajno je najuspešnejši skakalec svetovnega prvenstva v smučarskih skokih, ki se je končalo dan prej. Na prizorišče se je pripeljal v spremstvu domačih gasilcev, pozdravila pa ga je več sto glava množica domačinov in njegovih navijačev. S Timijem se je pogovarjal poznavalec smučarskih skokov, športni komentator Peter Kavčič. Skupaj sta razkrila marsikatero zanimivo informacijo iz sveta športa. Je pa Timi kljub vsem doseženim uspehom v svetovnem merilu še vedno vesel, ko se vrne v domači kraj. Ja, v bistvu je res zelo lepo to videti, no, da to tudi je za mene. Ja se trudim, da jih probam razveseliti, ko da hvala vsem. Čestitke mu je izrekel tudi žalski župan Janko Kos in povedal, da njegovo športno pot na občini spremljajo že od mladih nog in da so občanke in občani zelo ponosni nanj ter njegove uspehe. Ja, pa zdaj je pa že poleg Tine Maze in pa Prevca najuspešnejši, najtrofejnejši naš tekmovalec iz velikih tekmovanj. 7 velikih medalj že ima in zdaj lahko pričakujemo, da bo še kaj, vendar ga ne smemo preveč obremenjevati svojimi pričakovanji. Čestitke mu je izrekel tudi predsednik domače krajevne skupnosti Galicija Peter Vipavc ter predstavnika pokroviteljev. Še posebej ponosen je bil njegov prvi klubski trener pri skakalnem klubu Vizore Slavko Grm. Sledilo je veselo druženje s šampionom Timijem Zajcem, ki se že veseli krajšega odmora po dolgi in naporni, a hkrati zelo uspešni sezoni.